Žal imamo za vas eno žalostno novico, pa jo bom začel z malo predzgodbe. Odkar smo se prvič dobili skupaj s fanti, smo sanjali o tem, kar se mi zdi, da smo dosegli zdaj, odkar smo naredili prvi album in odigrali dva razprodana koncerta v Cvetličarni. In v zadnjem letu se nam je dejansko svet obrnil na glavo iz vidika, da smo se zasidrali v Sloveniji, oziroma smo se začeli sidrati v Sloveniji kot en band, ki tukaj bo ostal in ki bo največji band v Sloveniji. Leto smo igrali po celi Sloveniji in na koncu naredili drugi album, ga predstavili v Križankah. S tem pa je tudi ta band postal nekaj več v naših življenjih. In jaz osebno sem prišel do razpotja, kjer sem se mogel odločiti, a bom nadaljeval življenje v svoji glasbeni smeri, ali bom nadaljeval z drugimi cilji, katere sem gradil poleg benda skozi življenje. In tako sem se odločil, da bom zapustil band. To je bila res najtežja odločitev v mojem življenju. Sploh zato, ker je band del mene, že odkar pomnim, in res sem doživel najlepša mladostniška leta s temi fanti tukaj, za kar bom vedno hvaležen. Ampak najbolj hvaležen za vse skupaj sem pa to, da sem bil lahko del te iskrene energije, tega kolektiva, ki ga tukaj gradimo, mi, naša ekipa in na koncu fani. Tako da res hvala vsem in rad bi sam, da veste, da je bila odločitev iskreno moja in res sem hvaležen fantom za spoštovanje in podporo pri tej odločitvi. No, sej Martin ostaja del benda, sem pač ne bo na odru. Tako je. Pizda. To. A sem vredo povedal? Dobar, ne, se zdaj. Jaz smo kar malo sozne očilo. Jaz sem se orenk naježil.